moj cilj, recimo, nisam si zadala velik cilj. Imam misiju što duže ostati neovisna, znači da ne ovisim o tuđoj pomoći. Znači da se mogu obući, oprati i skuhati, nahraniti se. Oblačenje, kako izgleda moje oblačenje? To treba skrivenu kameru upaliti. Znači, problem s ravnotežom. Ne možeš si obući hlače normalno, ali za to postoji zid, stepenica, stolica. Znači, obučeš se, ideš dalje. I nije kraj svijeta u tome, sad ako si sjeo, ili recimo ako ne možeš obuti tenisicu stoječki. Pa zašto? Pa i u trgovini ih probaš sjedečki, ne isprobavaš stoječki. Tudi kadar mirujemo, je naše telo izjemno aktivno. Bije nam srce, prebavljamo hrano, vidimo, slišimo, razmišljamo in se pogovarjamo. Vse to je mogoče zaradi živčnega sistema, ki sprejema, obdeluje in prenaša informacije po telesu. Omogoča nam, da zaznavamo informacije iz okolja in se na nje odzovemo. Hkrati pa upravlja še z vsem, česar se sploh ne zavedamo. Ko se zvečer recimo sprehajamo po vaški cesti, naše oko zazna močno svetlobo in po vidnem živcu to informacijo pošlje v možgane. Možgani ugotovijo, da gre za avtomobilske luči in hitro pošljejo ukaz mišicam, naj se premaknemo in stopimo ob rob ceste, preden nas avto povozi. Sočasno možgani narekujejo našemu srcu, naj bije, in pljučem, naj dihajo. Pomembno je, da se informacije po živčnem sistemu prenašajo pravilno in zelo hitro. Avto moramo zagledati takoj, ko se prikaže, in se v hipu odmakniti z ceste. Zdaj pa si predstavljajte, da se prenos informacij po živčnem sistemu okvari. Da se živčni signali prožijo nepravilno, da je njihovo prenašanje moteno in počasno. To je multipla skleroza. Živčevje, torej možgani, hrbtenjača in živci, je zgrajeno iz mreže živčnih celic. So zelo majhne, zato jih lahko vidimo samo pod mikroskopom. Imajo dolgo nit, po kateri informacija v obliki električnega signala od ene živčne celice potuje do druge. Tej niti strokovno rečemo akson. Da električni signal hitreje potuje in se med potovanjem ne izgublja, je akson ovit v zaščitno in izolirno plast iz maščobe in beljakovin, ki se imenuje mielin. Mielin ovija večji del aksona, med njegovimi odseki pa so neprekrite točke. Ker električni signal ne more potovati skozi mielin, obide prekrita mesta in preskakuje med izpostavljenimi točkami. Na tak način potuje veliko hitreje. Pri multipli sklerozi začne človeško telo razgrajevati mielinske ovojnice živčnih celic v možganih in hrbtenjači. Imunski sistem, katerega naloga je, da nas brani pred virusi, bakterijami in ostalimi škodljivci, se napačno aktivira. V zagonih pomotoma napada mielinske ovojnice in jih razgrajuje. Ko je mielin poškodovan, električni signali ne potujejo več gladko in hitro. Namesto da bi preskakovali po aksonu, se začnejo izgubljati, napačno prožiti, upočasnjevati ali pa se celo povsem ustavijo. To pomeni, da možgani sporočil ne morejo več učinkovito prejemati in pošiljati. Imunski sistem lahko napada del živčevja, ki skrbi za delovanje mišic, ali pa del, ki skrbi za občutenje, ali pa tisti del, ki nadzoruje telesne funkcije, ki delujejo samodejno, brez našega zavedanja. Znaki multiple skleroze se zato med seboj zelo razlikujejo, odvisno pač, kateri del živčevja je prizadet. Eden od najpogostejših znakov je prizadetost vida. Slika nenadoma postane zamegljena, barve pa bolj sprane. Zelo značilen je tudi Lermitov znak. Ko človek skloni glavo naprej, začuti nenaden občutek, kot da mu elektrika steče navzdol po hrbtenici. Gibanje lahko postane težje, upočasnjeno ali manj natančno. Pojavijo se lahko šibkost in težave z ravnotežjem. Zaradi napačno sproženih signalov pa mišični krči in tresljaji. Ker živčne celice prenašajo tudi občutke, je občutenje lahko slabše. Zaradi napačno sproženih signalov pa se lahko pojavljajo nenavadni občutki, kot so mravljinčenje, omrtvelost ali pekoče bolečine. Če so prizadeta živčna vlakna, ki nadzorujejo mehur, črevesje ali spolne funkcije, se lahko zaplete tudi tam. Še zmeraj ne vemo točno,
kaj tako zmede imunski sistem in povzroči, da prične uničevati mielinske ovojnice v možganih in hrbtenjači. Verjetno gre za kombinacijo genetske nagnjenosti in vplivov iz okolja. Torej, ljudje se rodijo s kombinacijami genov, zaradi katerih obstaja večja nevarnost, da bodo nekoč razvili multiplo sklerozo, potem pa bolezen sproži nek dejavnik ali več dejavnikov iz vsakdana. Znanstveniki ugotavljajo, da lahko k razvoju multiple skleroze verjetno prispevajo pomanjkanje vitamina D, kajenje in okužba z virusom Epstein-Barr. Multipla skleroza se najpogosteje pojavi med 20 in 40 letom. Dvakrat pogostejša je pri ženskah kot pri moških. Imunski sistem mielinske ovojnice navadno napada v zagonih. Zato tudi multipla skleroza večinoma poteka v zagonih. To so obdobja, ko se stanje nenadoma poslabša in takšno ostane nekaj dni, tednov ali pa celo mesecev. Po takšnem napadu imunskega sistema se mielin navadno obnovi, zato se težave omilijo. Če je obnova popolna, človek med napadi sploh ne občuti nobenih znakov. Če pa je obnova delna, nekaj težav kljub izboljšanju ostane, navadno za zmeraj. Ker se napadi ponavljajo več let, telo sčasoma ne more več ustrezno obnavljati razgrajenega mielina. Takrat izboljšanj ni več in začne bolezen počasi, vztrajno napredovati. Diagnoze ni mogoče potrditi z eno samo preiskavo. Zdravniki skušajo zbrati več dokazov, ki podpirajo diagnozo multiple skleroze. Preverjajo, če se težave pojavljajo v zagonih, kar je značilno za to stanje. Opravijo slikanje z magnetno resonanco in v možganih ali hrbtenjači iščejo brazgotine zaradi napadov imunskega sistema. Poleg tega pa z lumbalno punkcijo zberejo nekaj likvorja, tekočine, ki obliva možgane in hrbtenjača, in v njej iščejo znake vnetja. Multiple skleroze ne znamo pozdraviti, skušamo pa jo čim bolje obvladovati. Pri zagonih se uporabljajo močna zdravila, kot so recimo kortikosteroidi, da čim hitreje ustavijo napad imunskega sistema. Bolniki ves čas jemljejo tudi nekoliko blažja imunomodulatorna zdravila, ki nenehno umirjajo imunski sistem in preprečujejo nove zagone. Odvisno od simptomov in znakov, ki jih ima posameznik, se lahko uporabljajo zdravila za zdravljenje utrujenosti, mišičnih krčev, bolečin, zaprtosti in podobno. Potrebni sta tudi fizioterapija in delovna terapija. Multipla skleroza je kronična autoimuna bolest središnjeg živčanog sustava koja zahvaća prijenos živčanih impulsa i uzrokuje različite neurološke poteškoće. Često se opisuje kao bolest s 1000 lica, jer se njezini simptomi, tijek i intenzitet mogu znatno razlikovati od osobe do osobe. Kod nekih se javlja sporije, s povremenim pogoršanjima i razdobljima poboljšanja, dok kod drugih može napredovati brže i nepredvidivo. Upravo ta neizvjesnost čini multiplu sklerozu ne samo medicinskim, nego i snažnim psihološkim izazovom. Bolest najčešće pogađa mlađe odrasle osobe i često je obilježena izmjenama relapsa i remisija. U razdobljima pogoršanja mogu se pojaviti slabost u udovima, smetnje vida, ravnoteže ili osjeta, dok u fazama poboljšanja osoba može funkcionirati gotovo bez većih teškoća. Međutim, stalna mogućnost novog pogoršanja kod mnogih stvara osjećaj nesigurnosti i gubitka kontrole nad vlastitim tijelom i budućnošću. Zbog činjenice da je riječ o neizlječivoj i progresivnoj bolesti, osobe s multiplom sklerozom imaju povećan rizik od razvoja depresije i anksioznosti. Često su prisutne i poteškoće s pažnjom, pamćenjem i planiranjem. U početnim fazama dijagnoze nerijetko se javlja poricanje bolesti, izbjegavanje razgovora ili odgađanje traženja pomoći. Iako takve reakcije mogu privremeno olakšati emocionalnu bol, dugoročno mogu otežati prilagodbu i smanjiti učinkovitost liječenja. Zato je pravodobna psihološka podrška od iznimne važnosti. Veliku ulogu u emocionalnoj stabilnosti imaju i socijalni odnosi. Ograničenja u radu, obrazovanju i društvenim aktivnostima mogu dovesti do povlačenja, smanjenog samopouzdanja i osjećaja izolacije. Ipak, osobe koje uspiju izgraditi mrežu podrške, pronaći nove izvore smisla i razviti otpornost, često uspijevaju ostvariti zadovoljavajuću kvalitetu života unatoč bolesti.
Tjelesni simptomi poput umora, slabosti mišića, poremećaja ravnoteže i spastičnosti snažno su povezani s psihološkim stanjem. Smanjena pokretljivost i gubitak radne uloge mogu dovesti do osjećaja beskorisnosti i gubitka identiteta. No, uključivanje u fizioterapiju, hidroterapiju i prilagođene oblike vježbanja često donosi značajne dobrobiti, ne samo za tijelo, nego i za raspoloženje, motivaciju i osjećaj vlastite vrijednosti. Podrška obitelji, zajednice i udruga oboljelih od multiple skleroze ima izuzetno važnu ulogu. Razmjena iskustava, edukacije i grupne aktivnosti smanjuju osjećaj usamljenosti i jačaju osjećaj pripadnosti. Jednako je važno da okolina prepozna osobu u njezinoj cjelovitosti, a ne isključivo kroz dijagnozu. Na kraju, iako multipla skleroza donosi brojne izazove, uz kvalitetnu medicinsku skrb, psihološku podršku i socijalnu uključenost, moguće je živjeti ispunjen, smislen i dostojanstven život. Pravodobna pomoć, razumijevanje i prilike za aktivno sudjelovanje u društvu omogućuju osobama s multiplom sklerozom da očuvaju identitet, razvijaju svoje potencijale i ostanu aktivni sudionici zajednice. Multipla skleroza vpliva na socialno življenje posameznika. Zaradi nihanj v počutju, utrujenosti in kognitivnih sprememb se osebe pogosto soočajo z nerazumevanjem okolice, saj bolezen ni vedno vidna. To lahko vodi v občutke dvoma, osamljenosti in socialne izključenosti. Posamezniki z multiplo sklerozo se soočajo tudi z občutki strahu, negotovosti in nemoči, saj bolezen poteka nepredvidljivo. Pri nekaterih se pojavljajo obdobja izboljšanja, pri drugih pa postopno poslabšanje stanja. Zaradi tega se lahko pojavijo anksiozne in depresivne motnje, kar dodatno vpliva na kakovost njihovega življenja. Iz socialne perspektive je ključno prepoznavanje teh nevidnih stisk in zagovorništvo pravic posameznika. Pomembno vlogo imajo prilagoditve na delovnem mestu, fleksibilne oblike zaposlitve in dostop do socialnih pravic. Prav tako pa tudi krepitev socialnih mrež in podpora družini, ki se pogosto sooča z negotovostjo in čustvenimi obremenitvami. Celostna podpora omogoča posamezniku, da kljub bolezni ohranja aktivno in dostojanstveno vlogo v družbi.